Državni zbor je sprejel odlok, s katerim je razglasil ustavne spremembe z področja referendumske ureditve in v ustavo vpisal fiskalno pravilo. S tem prejšnji teden potrjene ustavne spremembe tudi začenjajo veljati. Z ustavo so odslej določene vsebine, o katerih referendum ni mogoč. Tako se na referendumu ne bo smelo odločati o zakonih o davkih, carinah in drugih obveznih dajatvah, ter o zakonu, ki se sprejema za izvrševanje državnega proračuna. To bo veljalo tudi za zakone o nujnih ukrepih za zagotovitev obrambe države, varnosti ali odprave posledic naravnih nesreč, pa tudi za zakone o ratifikaciji mednarodnih pogodb in za zakone, ki odpravljajo protiustavnost na področju človekovih pravic oziroma drugo neustavnost. Zakonodajni referendum bo po novem lahko zahtevalo 40 tisoč volivcev, ne pa več tudi tretjina poslancev in državnih svetnikov. V Sloveniji se je bruto domači proizvod v letošnjem prvem četrtletju v primerjavi z enakim obdobjem lani zmanjšal za 4,8 odstotka. Na trenutne gospodarske razmere pozitivno vpliva samo izvoz oziroma zunanje povpraševanje. Vpliv domačega povpraševanja na gospodarsko dejavnost pa ostaja negativen. Slovenija je tako že eno leto v globoki recesiji, slabše gre le še Grčiji. Senat Ljubljanskega okrožnega sodišča je zavrnil prošnjo nekdanjega prvega moža SCT-ja Ivana Zidarja za alternativno prestajanje zaporne kazni. Zidar, ki je bil zaradi podkupovanja obsojen na 14-mesečni zapor, bo zaradi slabega zdravja zaprosil za odlog začetka prestajanja kazni. Zidar naj bi sicer kazen odslužil v koprskem zaporu. Ta velja za enega najboljših v Sloveniji, na prestajanje kazni pa bi moral priti najkasneje do 29. junija. Davčna uprava bo danes zavezancem iz prvega svežnja informativnih izračunov dohodnine za lani, ki so med letom plačali previsoko akontacijo dohodnine, preplačani znesek vrnila na bančne račune. Skupni znesek vračil znaša slabih 70 milijonov evrov. Tisti, ki morajo davčni upravi delež dohodnine doplačati, morajo znesek poravnati najpozneje do ponedeljka. Tako bi se moralo v davčno blagajno zliti skoraj 50 milijonov evrov. Danes je dan brez tobaka. Zaradi kajenja vsako leto na svetu umre 6 milijonov ljudi. Črna statistika za Slovenijo pa govori o 3600 žrtvah kajenja letno. Če trenda rabe tobaka ne bomo spremenili, bo v 21. stoletju zaradi tobaka na svetu umrla milijarda ljudi. Evropski komisar za zdravje in varstvo potrošnikov je člane Evropskega parlamenta in evropske ministre za zdravje pozval, naj podprejo predlog nove direktive o tobačnih izdelkih. Opozoril je predvsem na pomen prizadevanj za zmanjševanje privlačnosti kajenja in tobačnih izdelkov pri mladih. Slovenska nogometna reprezentanca bo zvečer v nemškem Bielefeldu igrala prijateljsko tekmo s Turčijo. Srečanje bo priprava na tekmo 7. junija v Reykjaviku z Islandijo v sklopu kvalifikacij za svetovno prvenstvo 2014. Slovenija, trenutno 55. na lestvici Mednarodne nogometne zveze, se s Turki, ki so na 44. mestu, doslej še ni pomerila. Po noči bo dež postopno ponehal. Zjutraj se bo od severa delno razjasnilo. V soboto bo deloma jasno z občasno povečano kopasto oblačnostjo. Popoldne bo nastala kakšna kratkotrajna ploha, na zahodu lahko tudi nevihta. V noči na nedeljo bo marsikje spet deževalo. V nedeljo pa bo spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami. Ponekod bo pihal severni veter. V ponedeljek bo dokaj sončno in nekoliko topleje. Več oblačnosti bo le na severovzhodu države. Danes v dnevniku televizije Maribor. Prvi del obnove dominikanskega samostana se končuje. Mariborčani so uspešno sodelovali na razpisu za gradnjo mostu čez reko Elbo. Mariborski policisti so znova organizirali dobrodelno odprto prvenstvo v teku trojk na Kalvarijo. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18. uri.